Na zadnje so pri Hyundaiju testirala i30 N-Line in to prenovljenega. Zdaj pa je na vrsti čist nekaj novega. Tole je čisto nov i20 N-Line in pri kadilcu se res pa trudi, da nama daje ta vrhen del opreme. Pa če se najprej pahljamo tale sprednji del, zdaj prejšen ga res nisem imela na testu, ampak vsi vima kak zgleda, tale ima res precej bolj drzne linije. Žrameti so polni led tehniki, tale lep svetlobni podpis v obliki puščice, ful mu pašajo tele črni CI dodatki, se pravi mreža, okol meglenke, edin minus pa je, da so še zmeri halogenke, ampak vseeno za ta malčka, da je vse v polni led tehniki, je ful dober. Pa še ena stvar, ki je meni izredno všeč, je pa barna kombinacija. Črna streha, ki se začne že tukaj na začetku stebrička in se nadaljuje čez celotno streho, pa seveda tale N-Line platišča, ki zgledajo res super. Pa, če lahko pokažem malo od bliži, tukaj se pa vidi, da so parkadivcu z Gorenske in so dal gor res take malo bolj robustne zimske gume. Prav, take off-road so že. Evo, pa takole, z tega profila res zgleda ful agresivno, pa tudi platišča, wow. Pa še dve stvari mu ful pašete. Tale črn splitter tukaj je tak malo bolj divji, pa špehli, a vidite, so tak malo bolj zašiljeni, pa tam pršip gre tak šk na ven. Vsekakor pa pri Hyundaiju niso pozabili tudi na zadnji del. Tukaj spodaj spet v črni barvi malo bolj agresiven difuzor in pa tudi tukaj se nadaljuje praktično do sredine prtljažnih vrat. Zadnje luči so tudi nekaj posebenega, isto v obliki puščice, pa tukaj na sredini se stikajo skupaj s temle odsevnikom. Mogoče pri kakšnem faceliftu pride pa tudi tukaj LED bar po sredini. Pa ti mini detajli se kar ne končajo. Tukaj imamo še šarki antenco, ki je v barvi strehe in pa tele lušni detajli, ki pomagajo usmerjati zrak. Še ena stvar je taka malo bolj skrita. Tale detajl na luč, ki piše i20. Ful dober. Pa začnimo najprej na zadnjem delu notranjosti. Tukaj je za kolena ogromno prostora, ker je ta sedež nastavljen tako, da tudi spredaj jaz udobno sedim. Edin za glavo sicer je prostora dovolj, ampak ni ga pa na pretek. Tukaj na sredini najdemo tudi eno vtičnico za USB polnjenje. V notranjosti je pa prva stvar sigurno ta limeta zelena barva, ki se pojavlja po teh dodatkih. Tukaj pri zračnikih, pa pri kontrolah za klimo, pa seveda šivi na volanu, na sedežih in pa tudi tukaj pri klukah, ki je tudi ponoč zelo lepo osvetljen. Pa seveda tele posebni sedeži, ki imajo malo boljšo bočno oporo, kot kar navadni, pa tudi tukaj na menjalniku najdemo te kontrastne šive. Zdaj pa ena stvar, ki je mene zelo presenetla, je pa ta volan. Ta volan sem jaz prvič pri Hyundaiju videl v novem Tucsonu in ko sem šel iskati ta avto, sploh nisem pričakoval, da ga bom najdel tudi v novem i20, ampak men je naravnost fantastičen. Tak debel, športen, fajn sede v roko, ta prave kontrole, zelo hiter se znajdemo, ker so gumbi sorazmerno veliki. In pa seveda tudi tele digitalni merilniki tukaj spredi, ki prikazujejo ogromno enih informacij, pa tudi spreminjajo se glede na izbiro voznega profila. Na voljo imamo dva, Comfort in pa Sport Mode. Zdaj v Sport Mode je avto malo bolj odziven, pedalka za plin je malo bolj odzivna, pa volan rata malo bolj obtežen, ampak drugih sprememb pa tukaj ni. Potem pa, če se pomaknemo še na ta del tukaj, ki je v bistvu nekako navidezno povezan s temi merilniki, ogromen digitalen zaslon na dotik, tukaj je ogromno enih stvari od navigacije, CarPlay seveda in vse, kar se v takem avto seveda tudi pričakuje. Pa seveda tudi parkirno kamerama in s temle gumbom tukaj jo lahko vklopite, tako da preverite, če je karkoli za vami, takrat, ko ne greste vzvratno. Zdaj pa ena zadeva, ki vsem povzroča kar veliko preglavic pri tehle malih novih avtih. Vsi ti modeli so se kar konkretno podražili. Zakaj? Tudi zato, ker ponujajo ogromno ene opreme, pa se vsakič rečeva tisto, ki jo imajo že veliki, jo imajo zdaj tudi mali. Tukaj prva stvar, ki jo najdemo, je zimski paket, ogrevana sprednja sedeža in volan, potem dva USB priklopa tukaj spredaj, en že zadaj, tako kot sem prej povedal, in pa tudi 12-voltan priklop. Tukaj spodaj imamo še možnost brezžičnega polnjenja telefona in pa po vratih je zelo lepa ambientalna osvetitev, ki se jo vidi po noč. Seveda, avtomatska klima, ogromno enih asistenčnih sistemov, lane assist, nadzor sprednjega prometa, parkirna kamera, senzori spredaj in zadaj. Seznam se tukaj ne konča in tudi to je eden tistih razlogov, zakaj tele avtomobili zdaj stanejo tudi več kot 20 tisoč evrov. Sigurno pa lahko rečemo, da glede na oblikovanje in izbiro izgleda pri tem avtu Hyundai že malo sega v premijski razred pri tehle malčkih. Je pa seveda še zmeraj kakšna možnost za izboljšave, sploh pri izbiri materialov. No, zdaj pa je čas, da pogledamo, kaj se skriva še tamle spredaj, pod pokrovom. Tale ima litrski trivalni motor, ima 101 konj, pa 6 benzin. To je ful dober, pa 6 benzin, to je priročno za kakšne avtoceste, oziroma za povsod, ki pripomore tudi k nižji porabi.
pa seveda turbino, tako da je kar dober skoč. Sploh v sport programu, ki je malo bolj tak, malo bolj poskočen rad ta avto. Pa tudi tak zvok ima tak. Lušten, lušten. Zdaj, vozna dinamika pri N-Line-u. Ta avto je kar precej udoben, seveda ima zelo kratko medosno razdaljo, tako da malo slabš požirati grbine pa lukne, ampak sej, pri takem avtu nimamo kaj drugega za pričakovati. Vse je vožna udobna, tudi na avtocesti, ni nobenih presenečen. Meni je všeč. Tak vsestranski mestni avto, kaj tudi za kakšna daljša relacija. Pa ena stvar moram pohvaliti, ti sedeži ima res ful dober bočni oprijem, tak da, wow. Tudi za kakšno podenje po ovinkih, tako malo hitrej, malo bolj dinamično, je ta avto odlična izbira. Tudi to se da. Pa še ena stvar, kaj moram sigurno zdaj povdariti, ker noter sedim, tale ogledala tukaj so res tako ful dobro zaobljena, praktično spominjajo na enega nemškega proizvajalca, a ne? Še ena stvar sem zdaj opazil, ko stojiš na semaforju oziroma v križišču, pa čakaš, a ne, pa je pretapa še en avto, ti napiše, kdaj je un avto pretapa odpeljal. Ja, za tiste slučaje, ki pač niste pozorni ali pa gledate na sosednjem pasu kakšen hud avto. Pa kakšna dobra beseda, moram reči tudi o sami izoliranosti vozila, ki je pač res dobra in deluje tak res ohlajeno pa tiho. Pa prej še nisem omenila, kako je s porabo pri temle avtu. Te tri valniki nove dobe so zelo hvaležni, če avto ni preveč naložen, če je noter ena ali pa maksimalno dve osebi in tudi takrat bo poraba kar pod 5 litri, kar je zelo fajn. Če se pa noter peljejo 4 ali pa celo 5, pa da je še v prtlažniku kaj naložen, pol se pa poraba hitro pomakne proti 6 litrom. Pa seveda je dosti odvisno tudi od tega, kje se boste vozili. Na avtocesti bo spet ta avto pil malo več, zato ker se matra, v izvenmestni vožnji se pa odlično počuti. Pa še en glavni faktor. Koliko imaš težka noga? No, tole kratko spoznavanje s temle Hyundaijem je bilo prav super. Mi dva že čakava, ima bolj nabrita verzija, pa mogoče ste že videli tudi R5 oziroma tisto ta močna za rally. Ja, ampak... Mi dva čakajo pa tisto znako N, brez line.